Mestna občina Celje za spodbude podjetnikom letos namenja 200 tisoč evrov. Z današnjim dnem obvezna zimska oprema. V Zari Trnovlje so se zaključila 24. Novačanova gledališka srečanja. V košarkarskem državnem prvenstvu zmagi za Hopse in Zlatorog. Spoštovane gledalke, dragi gledalci, dober večer in pozdravljeni pri spremljanju dogodkov dneva. Mestna občina Celje je tudi letos pripravila razpis, na katerem bo podelila finančne spodbude podjetnikom. Letos so ga namenili mikro, malim in srednjim podjetjem. Na razpolago je 200 tisoč evrov, rezultati razpisa, ki so ga zaključili v tem mesecu, pa bodo znani v kratkem. Mestna občina Celje je že leta 2014 sprejela strategijo razvoja gospodarstva v občini do leta 2020. Ta je predvidela tudi finančne spodbude, zlasti za proizvodna in visokotehnološka podjetja. Leto smo to eksplicitno tudi zapisali, da je v bistvu namenjeno malim in srednjim podjetjem, mikro, malim in srednjim podjetjem, tako kot jih to definirajo pravila Evropske unije. Ta segment gospodarstva je tudi nekje najbolj ranljiv in tudi najbolj potreben teh spodbud. Pogoji so bili podobni kot lani, predvsem je usmerjena ta pomoč za proizvodna podjetja, za visokotehnološka podjetja, potem samozaposlenim, potem tistim, ki zaposlujejo na novo osebe, zagonskim podjetjem, in pa tistim podjetjem, ki v bistvu širijo svoje asortima predvsem na tuje trge. Ker žal država še ni poskrbela za takšno okolje, kjer v bistvu ne bi bilo potrebno subvencij, se pač lokalne skupnosti tukaj priključujemo temu, da poskušamo zagnati gospodarstvo. V občinskem proračunu je za potrebe spodbud rezerviranih 200 tisoč evrov. Največ denarja bodo namenili sofinanciranju materialnih in nematerialnih investicij, nekaj manj okoli četrtino vseh sredstev za sofinanciranje stroškov komunalnega prispevka in prav toliko za internacionalizacijo in promocijo. Ostalo bo namenjeno sofinanciranju najemnin poslovnih prostorov, spodbujanju samozaposlovanja in odpiranja novih delovnih mest ter za tako imenovana start-up podjetja. Odziv je bil podoben kot lansko leto, torej prispelo je 105 vlog. Komisija je začela že te vloge obravnavati, tako da pričakujemo, da bo v okviru zadanega programa letos, da bo tudi ta sredstva podeljena. Lani je bilo 107 vlog, kar je podobno kot je letos. Odziv je bil podoben, sredstva so bila vsa podeljena lani, tako da ni bilo nekih večjih težav. Sofinancerska sredstva bo občina podelila za ukrepe izvedene od lanskega 1. novembra do konca letošnjega oktobra, pri čemer bo posamezno podjetje oziroma podjetnik lahko dobilo največ 20 tisoč evrov. Mislim, da je to dobra praksa. Gre ravno zato, da v bistvu mi vidimo že nek rezultat tega podjetja in ga ustrezno temu potem tudi nagradimo. Strani mestne občine zdaj direktnih nekih razpisov ni, tukaj posredno izvajamo ukrepe preko nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča in pa preko pravilnika oddajo za poslovnih prostorov, kjer v bistvu je možno zagotoviti za tiste dejavnosti, ki jih mesto si želi, neke bolj ugodne najemnine. Drugače so pa sredstva razpisana predvsem preko evropskih skladov in pa preko državnih skladov. Komisija, ki zdaj ocenjuje pravočasno oddane vloge, naj bi z delom končala do konca meseca, tako bodo sredstva podjetjem nakazana še v tem letu. Najverjetneje bodo podoben razpis pripravili tudi prihodnje leto. Zakon Republike Slovenije o pravilih cestnega prometa določa, da je od danes do 15. marca v prometu obvezna zimska oprema. Motorna in priklopna vozila morajo biti opremljena z zimskimi pneumatikami ali z letnimi pneumatikami in verigami. Pravilnik določa, da mora biti profil zimskih pneumatik globok vsaj 3 mm. Za zimske pneumatike se štejejo tiste pneumatike, ki imajo na boku proizvajalčevo oznako M+S ali M.S. Vozila s štirikolesnim pogonom morajo imeti v primeru stalnega pogona snežne verige vsaj za eno os.
Ta vozila morajo imeti v opremi tudi lopato. Policisti bodo voznike, ki po zimi ali v zimskih razmerah motornega ali priklopnega vozila ne bodo imeli opremljenega s predpisano zimsko opremo, kaznovali z globo 40 evrov. Na odru gledališča Zarja Trnovlje Celje se je z razglasitvijo najboljše gostujoče predstave po oceni občinstva ter domačo premiero minulo soboto zvečer zagrnil zastor nad letošnjimi že 24. Novačanovimi gledališkimi srečanji. Organizatorji si jih bodo zapomnili po pestrem selekcijskem izboru predstav in odličnem obisku gledalcev. Teh je bilo namreč več kot prejšnja leta. Letošnja 24. po vrsti Novačanova gledališka srečanja, ki jih gledališče Zarja Celje vsako leto pripravi na odru svojega kulturnega doma v Trnovljah v Celju, so minulo soboto z domačo premiero in razglasitvijo najboljše gostujoče predstave po oceni občinstva uspešno zagrnila zastor. Zaključni večer minulo soboto pa je postregel še s prvo premiero domačega gledališča Zarja v tej sezoni. Z delom sodobnega ruskega avtorja Izidorja Štoka Božanska komedija, ki so jo na zadovoljstvo polnega številnega občinstva suvereno in odlično izvedli mlajši člani Zarinega gledališča pod režijskim vodstvom domače režiserke Cvetke Jovan Jekl, kateri je kot asistent stal ob strani prav tako domači uspešen režiser mlajše generacije Tomaš Krajnc. Komisija občinstva je za igralca večera v predstavi izbrala Urbana Pajka Johana v vlogi stvarnika. Ja, priznanje sem sprejel, pač res, da je bila, zelo dobro sem bistvo priznanje sprejel, res, da je bila konkurenca velika, ker smo videli, da so vsi bistvo moji sodelavci, ali kak bi ne temu rekel, so naredili zelo dobro delo, so se poglabljali v like, smo delali like, se učili uno to in ja, je bila konkurenca kar velika, ja. Je pa bil zaključek Novačanovega gledališkega festivala seveda kronan še z razglasitvijo najboljše gostujoče predstave po oceni občinstva, ki je vsako od petih izbranih predstav ocenjevalo z oceno od 1 do 5. Z oceno 4,7 je to priznanje prijela Živalska farma gledališča Hiše kulture Celje, ki sta jo po istoimenskem romanu Georgea Orwella in stripu Živalska kmetija Andreja Rozmana Roze priredila mladi režiser predstave Luka Marcen in dramaturginja Nuša Komplet Peperko. Ustvarjalci Živalske farme seveda navdušenje niso skrivali in so po zaključku kar pred odrom nazdravili, nagrado pa sta komentirala režiser Luka Marcen in producent Matija Kovač. Vsekakor vsaka nagrada pomeni eno veliko potrditev za ekipo, ki je ustvarjala predstavo. Se mi zdi pa, da glede na to, da je bila nagrada podeljena strani občinstva, je to za to predstavo še toliko večja potrditev. Namreč se mi zdi, da je ekipa ves čas ustvarjala predstavo z odkrito mislijo, da želi povedati svoje na nek način kritično mnenje o svetu, v katerem živimo in o družbi in na nek način tudi narediti nek vtis na občinstvo oziroma ga do neke mere aktivirati. In če ta nagrada pomeni, da je občinstvo našo težnjo ali pa našo željo ali pa naš poziv razumelo, se je prepoznalo v predstavi, je to še toliko večja nagrada za nas. Ne? Skoraj težko kaj dodam, jaz sem zelo vesel, da se je še enkrat v Celju pokazala ta predstava kot občinstvu ljuba. Mislim, da je to izmed naših teh mladinskih do zdaj gledaliških produkcij, ki smo jih v nekak zadnjih petih letih pripravljali skupaj z režiserjem Luko Marcenom, še največkrat igrana in da posebej sem vesel, da se je nekako aktualno v tem času tudi publika na njo odziva, ne? Da je zelo aktualno na splošno v tem družbenem stanju in da publika očitno to opazi. Več v zaključku letošnjega festivala Novačanova gledališka srečanja pa v daji Minute za kulturo na televiziji Celje. V zadnji tekmi 6. kroga košarkarskega državnega prvenstva so Hopsi sinoči na Polzeli 84-75 premagali Rogaško Slatino. V drugem regionalnem obračunu v Laškem je bil v soboto Zlatorog z 82-77 boljši od Termolimija.
pričakovali smo težko tekmo, vedeli smo, da so gosti živeli nasprotnik, dobra ekipa, ki se ne bojo zlepa, ki bojo težko podali svojo kožo, tako da čestitke mojim fantom, v tem trenutku najvažnejše, da smo zmagali, da smo osvojili nove točke in da se noben ni poškodoval. Ja, malo so nas presenetili, malo so atipični nasprotnik in težko se je bilo prilagajati skozi njihovo pick and pop igro, ampak na koncu je fortuna obrnila v našo smer. Mi smo se borili po najboljših močeh, je pa res, da smo imeli celo vreme, imamo težave s poškodbami, komaj smo se nekaj zbrali, igralci su odigrali najbolj kao lahko u tem momentu in zato im lahko čestitam. Ne? Če bi mogoče neke stvari se malo drugačije obrnule, mogoče bi se tudi malo drugačije isteklo, ampak ta tekma je za nas recimo bila jedna pripravljalna tekma za to kad nam sledi, nam pride naslednji tenut Šenčur, to je za nas pomembna tekma. Ne? Laško je pa sveda odigralo po svojih močeh u tem momentu, tretja im je tekma ta tedn in izvlekli su, dobili dva boda, čestitanje za zmagu, ne? Na nas je pa da gremo naprej. Ne? Nocoj su na vrsti tri pokalne tekme. Zlatoru gostuje u Hrastniku, u Početrtku Tajfun, u Šoštanju pa Rogaška. Rokometašice Celje celskih mesnin so po dveh zaporednih porazih v državnem prvenstvu v dvorani Golovec 24-23 premagale ekipo Ptuja. Varovanke trenerja Sebastijana Oblaka so dosegle tretjo zmago v letošnjem državnem prvenstvu in so trenutno na sedmem mestu prvenstvene lestvice. Prvi polčas je v Golovcu postregel z izenačeno predstavo, blesteli pa sta tudi obe vratarki, Klara Hrovatič in Maruša Križanec, ki so jima statistiki na koncu našteli po 23 obramb. Celjanke so po vodstvu 5-3 gostjam dopustile serijo treh zadetkov, a so same vrnile z isto mero. Vedno bolj samozavestna mesninarka Sanja Belac, ki je skupaj dosegla 4 zadetke, je postavila rezultat prvega polčasa 9-7. V drugem delu sta bili ekipi skupaj do 10-10, potem pa so gostiteljice zadevale tudi ob igralki manj in povedle s 13-10. Po minuti odmora so se gostje vrnile in kmalo prišle na gol za ostanka. Z novo serijo treh zadetkov so Celjanke v 50. minuti povedle z 20-16 in zdelo se je, da so zlomile odpor Ptujčank. Te se niso predale in 4 minute pred koncem izenačile na 21. Po še enem izenačenju je zadela Pija Hren, ki je bila s 6 zadetki najbolj učinkovita pri Celjankah. Sledili sta zgrešeni 7-metrovki na obeh straneh. Nikita Privšek je v zadnji minuti domačo prednost povišala na 2 zadetka, a so strajne gostje preko Patricija Korotaj, ki je lani igrala v Žalcu, uspele znižati. V zadnjih sekundah tekme je bil izključen gostujoči trener, Ptujčanke pa se niso uspele dokopati do posesti žoge za morebitno izenačenje. Končni izid 24-23 za Celjanke. Poleg Hrenove je bila pri celskih mesninah najbolj učinkovita Katarina Regner s 5 zadetki. Ja, očitno so še neke stvari, ko jih moramo popraviti, ampak mislim, da je ta zmaga nam dala nek nov zagon, da bo vsako tekmo boljši in da se bo naša igra razvila v pravi smeri. Res super treniramo, punce delajo maksimalno, ko prije tekma, tako da smo v enem krču. Jaz, ko se pogovarjam s puncim, pravi, da jim je vse novo, da res dobro trenirajo, da ne prenesejo še to na tekmo, ampak lete, danes je bilo pomembno, da smo dobili te 2 točke s Ptujem. Tu je bil 2 točke pred nami, tako da smo jih zdaj dohiteli. Zdaj, če je igra slaba, se to pozabi, to bomo popravili še na treningu. Zdaj imamo malo več časa, ker v nedeljo ni tekma v Velenju, ampak smo jo predstavili na željo Velenja na četrtek 24. Tako da imamo 14 dni časa, da se pripravimo za Velenje. In jaz upam, da bom v Velenju že prikazali boljšo igro in tudi osvojili 2 točke. V drugem polčasu je bil sedaj nekako tradicionalen žeparec, sedaj pa se je začel posebno na začetku, ampak očitno so igralke vseeno toliko že izboljšale nivo igre, da se ni ponovila zgodba recimo iz Novega mesta oziroma proti Žalčankam. Zdaj, ko je prišla Alja, da je malo več sigurnosti tudi v Ali Janković, ne? Tako da se pravim, take tekme se bo dogajale, treba je na koncu zvlečiti tudi za en gol. Pomembne so 2 točke in jaz verjamem, da bomo v naslednji tekmi igrali samo še bolje.
Kako pa boste izkoristili reprezentančni premor, boste imeli vse igralke na razpolago, boste v bistvu lahko dvignili novo svoje igre za nadaljevanje prvenstva? Zdaj bomo imeli dva meseca časa, da se res dobro pripravimo, da dobro treniramo. Imeli bomo tudi, mislim, da dve mini priprave, en v početrtku, tako da bomo res šli v drugi del pripravljeni. Celjanke so se s tremi zmagami na lestvici izenačile s Ptujčankami in zasedajo sedmo mesto. Jutri dopoldne bo na zahodu in jugu še delno jasno. Po nekaterih nižinah bo megla ali nizka oblačnost. Drugod bo zmirno do pretežno oblačno. Popoldne se bo oblačnost povsod povečala. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 7 do minus 1 ob morju do 3, najvišje dnevne od 1 do 6, na Primorskem do okoli 11 stopinj Celzija. V četrtek bo zmirno do pretežno oblačno. Zapihal bo jugozahodnik. Topleje bo. V petek dopoldne bo na vzhodu še deloma sončno. Drugod bo pretežno oblačno in v zahodni polovici države bodo že manjše padavine. Pihal bo jugozahodnik. Razmeroma toplo bo. Drage gledalke, spoštovani gledalci, to je bilo vse, kar smo vam pripravili za nocoj. Lep večer voščim in nasvidenje spet jutri.